Tako, spet smo nazaj, popodanski klepec s Podokničarjem, v goste je prišel Rok Žlindra. Lepo zdrav, dobro dan. Živijo, dobro dan. Dobrodošel, Rok. Kako sva, ne? Dobro, dobro. Spomladansko, ne? Spomladansko, ja. Spomladansko. Regreta pa ti gotov nisi nikdar v življenju nabiral, a? Ne. A ga pa sploh ješ? Ja, jem pa ga. To pa ga ješ? Ja, ja. Kako bi se življenje obrnilo, če ne bi v isti vasi bil, recimo, Franc Mihalič, in če ne bi bila tam takrat ena deklica na proslavi, da bi jo ti spremljal s harmoniko? Ja, po moje bi bilo precej drugače. Ja. Res bi precej se drugače odvijalo. Res je. Ja. Mihalič je zelo, zelo vplival na te. V bistvu res, ja. No, načeloma tudi Avsenik. No, sej, kot mlad deček z 10 leti sem začel igrati najprej klavirsko harmoniko in šele potem pri 13 za frajtonarco. No, na klavirski Avsenik, ko sem zagrabil frajtonarco, avtomatsko Mihelič. In njegova glasba. In, ja, no in potem je prišla ena šolska proslava, tam si jo s klavirko spremljal, ne? V bistvu je bila valeta njena. A valeta? Ja, jaz sem igral na Barbarini valeti. Ja. In je že takrat pač sva skupaj pripravila nek... A je ona igrala kitaro, ki vem, da je malo kitaro igra tudi, ne? Je, zdaj igra, ja. Takrat ni. Sam pela, ja. Sam pela. Ampak, da se je vse to zgodilo, je treba še drugo. Sem slišal, da si jo celo učil pet naravno zabavno glasbo, da je to malo drugačen način, ne? Ja, zdaj tu malo se smešno slišal, bas je bila še v bistvu mulca, učil pet. V bistvu sem jo učil dvoglasnega petja, ne? Zdaj, prav pet niti še sam nisem znal takrat, ampak dvoglasno sem pa vedel, zakaj se gre in dvoglasnega sem jo pa res učil. Da je potem zazvenela tista terca prva, ne. Ja, ne, no to je profesionalen pristop, ker nekateri kar začnejo, pa se bojo potem naučili. Vidva sta to že seveda prej to probala. Potem je preskočila ta iskrica, posel pa ljubezen. Ni bilo nikdar dvoma ali strahu, da se lahko to potem zalomi, če pomešaš posel pa ljubezen? Ja, seveda se lahko zelo, mislim, to bi bil pol isti pomislek, kakor če bi rekel, bi sploh kdaj sedel v avto, ker mogoče se lahko kje zaletim, ne. Dobro odgovor, dobro. Ampak vseh teh primerov v naši naravno zabavni glasbi je kar veliko, da sta oba v ansamblu, ne, tako da to ni nič posebnega, ne nobena novost. No, v Sodrašci, tam v okoli, v Ribanci, je pravzaprav narodna glasba zelo doma. Ljudje imajo to radi, tam to sedi. Vsekakor, ja. Vsekakor? Ja. Lepo. In potem, ko ste začeli igrati, ne, rabiš prvo spodbudo. Kaj je bilo tisto, da je odločilo, da ste šli korak naprej? Ja, v bistvu, prvo je bilo tisto, da smo sploh se dobili skupaj, da smo začeli ustvarjati. Potem pa pač več, ko smo znali, več smo igrali. Za uradni začetek si pa štejemo 1. september, ker smo pa dlih takrat 1. septembra nastopili na Ribniškem sejmu. In to je bilo tisto potem začetek, zdaj smo pa ansambl. Ampak potem vas je Slovenija bolj spoznala, če se jaz ne motim, ko ste bili pri Jožovcu v neki televizijski vdaji takrat? No, tako ja. Potem je pa sledilo prvi televizijski nastop, to so bili tisti mladi upi pri Joževcu z Natalijo. Potem, tam smo, mislim, prišli do polfinala. Pač za takrat je bilo to vrh glave zadovoljni. Zadovoljivo. Ja. A si ti, kako ne rečem v domačem žargonu, tečen, zoperen vodja, pomeni natančen, dokar ni zgodba tako, kot si to predstavljaš, tok časa ta zgodba ne bo šla ven? Ja, vsekakor. Zdaj, muzika mora štimati, slišati se mora fajn. Je pa res, da včasih sem bil mogoče še bolj. Ker zdaj smo starejši, vsak ima že malo svoje življenje in je če dalje težje usklajevati to. Včasih, ko smo pa začeli popovdne, vsak dan, kaj pa čemo, eni so igrali fuzbol, mi smo pa špilali, ne. Vi ste pa varili. In smo pilali zadeve, ne. Ampak gledaj ste na odru, daj ni samo dovolj, da ste zelo natančni, pa to. Tudi energija, ki jo prinesete na odru, je pomembna, ne. Ja, to je pa v bistvu osnova, ja. Najprej dobra muzika, potem pa tudi sproščenost in energija. In to je, ne? Ja, brez tega ne gre. Brez tega ne gre. V bistvu je tako, da ta prav muzikant, ki pade v tist noter, je avtomatsko. Te prav, ne. Te prav, ja. Koliko let ste že praznovali?
deseto obletnico. Uh-huh. In vi ste imeli to v Ribanci en velik koncert takrat ob tej deseti obletnici, ne? Ja. Ja. In stala je celo ena himna, mislim, vaša takrat, ne? Vi ga žlindrate, ne? Ja, v bistvu je še zdaj, no, mislim, da bo tudi ostala, ker smo zelo veseli, da so ljudje to geslo vzeli, pograbili, no, in še zdaj včasih takole, ko se z nekom srečaš, pa reče, in kje igrate, zdaj pa vsak reče, in kje ga boste žlindrali. Dobra izpeljanka, ja, ne? Ja. Tudi spot je bil posnet na to tematiko, ne? Tako je. To je ta prvi spot, ki ga imamo mi danes pripravljenega. Kje je to nastajalo? To je nastajalo v okolici Domžal, tam nekje. Okolici Domžal. Mi ga pa žlindramo in ansambl Roka žlindre. Mi dva ga pa še vedno žlindrava. Rok žlindra je z nami. Moram reči, da za ta čas, ne, ste bili zelo, zelo pridni in delavni. Koliko CD-jev posnetkov je nastalo v teh letih? Ja, CD-jev mislim, da 7. 7, ja? Ja, posnetkov pa kar krepko čez 50. Čez 50? Ja. Pa si večinoma ti avtor teh, viš? V bistvu za vse. Za vse? Za vse, ja. Barbara zdaj tudi kaj napiše kakšno besedilo, ne? Ja, sicer tako bolj poredko. Poredko, ja. Sem po moje pa potem tudi bolj iz srca vse skupaj. Vi ste, potem ko ste uspevali v Sloveniji, zmagovali tudi na slovenski polki in valček, to je bilo leta? 2009. 2009, z valčkom ste zmagali, ne? Ja, res je. Ko je bil že naslov, sem pozabil? Valček je bil del srca. Del srca, ja. Uh-huh. No, potem pa ste nastopali tudi v tujini. A vi slučajno kaj igrate recimo na Tirolskem, kjer je Mihalič zelo doma? Ja, tudi. Lih letos maja gremo spet, lani smo bili ne dvakrat, trikrat. Ne bom rekel, da je neki ful, ampak tako, za parkrat na leto pa je. Ampak to področje izrazito, tukaj je Mihalič doma in njegova... Ja, to je nekaj neverjetnega. A ne de? Ker res tam, ko igraš Mihaličevo glasbo, pa tam znajo še po slovensko zraven, lastovke še po slovensko zraven. Ja. To je zanimivo, ja. Ja, ta zgodba. Ravno tam se je našel. Ja. Kje ste bili pa najdlje z ansamblom? Kam ste šli najdlje? Najdlje Kanada, Amerika. V Ameriki ste bili tudi? Bili, ampak verjetno gledalci, poslušalci vejo, imamo enega zelo velikega fena z Amerike in nas je lansko poletje povabil k njemu, ampak na dopust. Kje pa ste bili to? Bili smo blizu Chicaga. Chicaga? Ja. In na dopust ste šli lepo? Tako, za en teden nas je povabil k sebi domov. Brez inštrumentov? Ja, v bistvu si je potem on tam sposodil bas pa kitaro, harmonko pa že ima eno starejšo. In potem ste lepo doma naredili tam tudi žur in to naprej. Tako, ja. Ja, to je eno sproščeno vzdušje je bilo, a? Ja, seveda, piknik. Piknik, ja, verjamem. Varianta, ja, on je povabil se vse. Potem ste kaj potovali? Ja, šli smo v mesto Chicago. Drugače smo bili pa tam ob jezeru, kamor nas je povabil. No. Kaj pa Nemčija, Italija, Švica? Ja, drugače smo pa igrali za izseljence v Kanadi. Tudi, ja? Ja, Vancouver, Vancouveru, ja. Na Calgary. Ja. Tam, pol v Nemčiji smo tudi igrali, kaj je že, Frankfurt, pa ne bom se spomnil zdaj vse. Pustiva zdaj to, ampak zgodba, edini ansambl, ne verjamem, da se bo še kdaj zgodilo. Naravno, zabavni ansambl, ki je bil na EMI, in potem tudi na Evroviziji. Tako je, res je. To je bilo pa neka nova zgodba, ki jo ne moreš pozabiti. Ja, to je bila neka nova zgodba, bom rekel, nek kot štos, no. Mi smo takrat šli, prijavili se izključno zaradi promocije, da nas Slovenija spozna. In bili smo zbrani in na koncu celo zmagali. Ja, občinstvo te določilo. Ja. Jaz se spomnim, ne, v zadje ta mal, tisti, ki so zadolženi, kakšne obraze so delali, češ, a zdaj bo pa harmonka šla, pa tako naprej. Ampak vi ste se imeli lepo, zgodba se je lepo odvila, ne? Ja, za mene super, no. Lušten je bilo in se mi zdi, da nasploh za narodno zabavno muziko je bil ta dogodek super, ker se mi zdi, je šlo narodno zabavno muziko od takrat naprej samo še na gor. Seveda, zagotovo gre naprej. Ja.
No in potem, v vsem tem času ste potem tudi s Kalamari, se spomnili, saj s glavnim protagonistom, posneli še en spot o Pepiju, ne? Ja, res je. Ja, tako da je to sodelovanje kar potem ostalo nekako, ne? Ja, v bistvu je bilo to zanimivo. Mi smo imeli ta tekst že dolg cajta, bilo je naslov Moj Toni. Aha. Ne vem, pač to je tekstopisec Matjaž Vrh, takrat ime dal Toni. Ko smo se pa itak družili s Pepijem in s Kalamari, smo pa rekli pa, tale Pepi ime je fajn zveni, pa dajmo rajši naslov Moj Pepi. In dejansko je skladbica bila in je še tudi uspešna, otroci imajo zelo rad, tako da še zmeraj, ki prijemo na veselico, glasbena želja za Pepija, sigurno. Ja. Ko ste bili na Evroviziji v Oslo, ne, je bilo to? Oslo, ja. A ste samo na odru igrali harmoniko, ali ste tudi kaj privat, kaj zasebno, je bilo tudi kaj zunaj slišati harmoniko? Ja, tudi. Takrat, ko smo šli v Oslo, je bila še prej ena oddaja, ker je mogel vsak izvajalec obljubiti, kaj naredi, če bo zmagal na EMI, in mi smo takrat obljubili, da na glavnem trgu v Oslu, da cel dan igramo golico. In to smo seveda tudi spomnili in smo šli tam na trg in igrali, sicer nismo samo golico potem, ampak smo pa igrali kar nekaj ur tam. Kako so vas domačini sprejeli, pa harmonko, pa to glasbo? Tam ni tako doma to? Ja, zdaj načeloma, pač Evrovizija kot celota, to je en velik šov in različne žanri se tudi tam srečajo in tam so načeloma v okviru Evrovizije ljudje navajeni vsega, ne, in jih v bistvu tudi zanima vse in vsak mu namenijo aplavz, tako da, kar se nas tiče, mi smo videli kot zelo dobro sprejeto, zanimivo. Ne. Zanimivo. Ampak televizija je odigrala tako to vlogo, ki bi jo morala. Ponovadi so zmagovalci vedno dobili spot, ali ste vi ga? Še zdaj ga ni. Še zdaj ga ni, ja? So pozabili, ne? Ja, pač takrat je bilo tako, no, kajčmo. Ja, ne, bodimo pošteno, pripadal vam je tako kot mnogim izvajalcem prej, ne? Ja, pač. Se tudi kasneje ni bilo nič boljše, tudi ko so prihajali takšni, vsem spoštovanjem pevci in pevke, pa zato, ker niso imeli harmonke, zato ni bilo nič boljše, ne? Ker je ta igra preveč močna, da bi Slovenijo lahko kaj posegla vmes. Jaz sem tudi tega mnenja, to je prevelik zalogaj za tako majhno državo. Uh-huh. In nimamo toliko vpliva na ta glasbeni svet. Tako je. Potem, posod so lobi in zagotovo so tudi če tukaj. Če so velike televizijske hiše, države, več financ za promocijo, je normalno, da več možnosti uspeha, kot če je manj promocije. Tvoja draga, ki je zdaj pa res, že tudi pač Slovenija ve, da je pač velika ljubezena, ne? In ko sta na odru, seveda hodijo fantini jo gledati, zapeljeva, takšni so fantini. Pač ti na to gledaš čisto profesionalno, ne? Ja, to je pač posel, ja, to je del posla. V bistvu je tako, da bolj, ko jo gledajo, več imamo špilov in to je super. Kaj češ boljšega? Enkrat je pa vznemirila ravno takrat pred EMO in Eurovizijo z eno izjavo. Se spomnim tudi fantov, ko so se potem pogovarjali, pravi, da poleti, ko je vroče, pod naravno nošo ne nosim spodnje gatke. In takrat so pa fantje skočili v loft. Ja, v bistvu, to ni bilo tako. To je bila, mediji so malo obrnili zadevo. Raco so naredili s tega, ne? V bistvu, noša ima pač pumparce. Kiklo in še spodaj pumparce. Pumparce, ne? Ja. Ne rabiš. In seveda, polet pumparc ni. Pač napisane je bilo pa bolj tako, kot da ni spodnjih. Ja, ampak to so potem grabili in je šla v Oslo brez spodnjih gatke. Ja, in tako naprej. Ampak seveda, to je samo vajna zgodba in samo vi dva vas tako, kako ja, ne? Tako je. Kajte še vedno del srca hrepeni drug za drugega, ne? Ja. Velja, poglejmo. Tako, v tem času sva z Rokom klepetala in mi je zaupal, kako je nastajal melodija in besedilo Srce pa še vedno hrepenje. Ja. V Švico ste šli, ne? V bistvu iz Švice domov. Domov? Ja, šli smo z občino Velike Lašče, pač v sklopu nekih dogodkov. In ko smo se vračali, itak malo harmonke na avtobusu in potem se malo prah polegu, malo umiri avtobus in jaz sem tako zadaj sedel na sredin, takole sem imel besedilo in po harmonki malo igral in je nastala tale pesem, ne čez cela, ampak
Osnovna motivika. Motivi, je. Ja, bravo, odlično. Ja. Ja, takrat moraš izkoristiti, ko pride. Ne? Ja, ja, to je prišlo čisto tako. Če ja. Takrat pozabiš, gre. Ja. Se ne vrača, pravijo. Ja, verjetno, da ne. Al, no, če pa se, pa ne veš, da se. Če pa, ja, se pa ne. V tem času se je prišlo še do ene menjave. Kolega, ki je vaš zelo zaposlen, ne? Uh-huh. Kot pevc, se je moral posloviti. Ne? Tako je. Ampak ti si dobro rešil to zgodbo. Ja, smo imeli kar srečo. Pač, na, zdaj, Facebook se je rešil. Ne? Na Facebook smo napisali, da vabimo novega člana. Tadej je mogel ja, zaradi službenih obveznosti prenehati. In potem se je na audicijo javil Kristjan Oven. Kiki. Kiki, tako. Kiki. Zdaj, zadnjih 5-4 leta je pel pri Stiškem kvartetu. Tako da je prišel na audicijo, nas je pripričal in smo spet ekipa. No, ta spot, ki ga bomo sedaj videli, pa je mečkaj drugačen. Cela melodija, druga harmonika. Tako je. Cela zgodba je drugačna, tudi oblečen ste drugače. Kako je pa to nastajalo? Počasi. Počasi? Ker je ja, kar dolgo je nastajalo. Barbara je napisala besedilo. Potem sem jaz tist vsakič po malem malo pogledal. Refren je iz prve ratov. Kitice mi je vzelo malo dlje časa, malo je še tekst popravila in je ratala res ena taka lepa, lepa viža. Potem smo jo posneli. Pa si v začetku pisal za klavirko? Ker to, ne. Ne, naredil sem na frajtonarci, potem pa, da sem uresničil vse te zamisli, ni šlo s frajtonarco čez. In pa v bistvu takoj, ko sem pa na klavirko prijel, ko sem zaigral, sem pa rekel, to lepo pa že. To je pa to zgodba, ne? Ja, čist drugač paša na tole pesem. Mm-hmm. Klavirka ima bolj elegantno štimo in na to pesem nekako bolj sede klavirska. Sicer sem se malo bavil, sem rekel, bodo kakšni poslušalci, še zmeri je večino ljudi za frajtonarco. Bo kdo rekel, jo, fajn sem, škoda, ker jaz klavirko. Ampak ni do zdaj še noben to rekel. Ne, ker je... Jaz mislim, da celota sede. Močno skupaj. Je besedilo in melodija, tako da je to sede. Kje ste to delali, ta video? To smo delali, pa to je pa prvi video, ki ga nismo snimali v Sloveniji. Ja. Smo šli na Hrvaško, na Krk. Kam? Se Krk je pa tako slovenska, se pol Krka je slovenskega. Tako. In ja, tam smo na eni vili, na eni pečini snimali ob bazenu. V glavnem ima super je bilo. No. Lično, bomo videli. Kaj več bojo videli tisti, ki bojo zdaj seveda to tudi pogledali. Sezona veselice. Je? Nafilano. To je lepo, a ne? Ja, to je super. To je zdaj tudi že pri nas navada, da se že naprej organizirajo, ne zadnji trenutek, ne, kot je bo časih. Ja, ja, ja. Zdaj, januarja, februarja je že skor zadnji. Kdor ne rezervira, ja. Januarja, februarja je zamudil vse ansambla, ne? Skoraj da res, ja. Kakšen petek se pa še ujame, ne? No, to. Za kakšen gabra, kama če bi dohotil. Petek, pa tudi kakšna nedeljca še kje. Ja, no, lepo. Kaj poseben ga se bo letos dogajalo z vami ali samo nastopi? V bistvu sam nastopi. Zdaj le smo dali tole čez, nov valček, nov spot. No, verjamem, da čez poletje še za kakšno vižo naredimo, ja. Kakšen spot ali kaj tazga. V glavnem pa nastopi. Fantovščine še letos ne boš imel. Ne še letos. Ne še, ne. Lepo. Vse dobro, prijazno vama in pa celemu ansamblu. Pa hvala, ker si se oglasil v naši oddaji. Hvala za povabilo. Ja. Mi pa si poglejmo najnovejši spot ansambla Loka Žlindre. Pogrešam te, pa še ljubčka mi je dala.